Tu je pogled iz okna hotela na cigansko naselje. Trnava in muzej Kruje, Skenderbeg je od tukaj se boril proti Turkom. Najprej je bil kot janičar, potem pa je s pomočjo tudi Benečanov in Neapeljčanov se tukaj 20 let uspešno boril. Potem so ga izbrisali iz zgodovine, kasneje pa je postal ikona narodni junak. V tej smeri kaže mi zdaj Brač, levo, kjer zdaj prihajam, je Tirana. Ogromno je tukaj zdaj nekih spominkov, je zanimivo. Mogoče si bomo tudi muzej ogledali, sicer pa vzamemo konjak in gremo naprej. Konjak mal je po 2 evra, mal večji po 3 evre. Evo, prva liga, super! Super. Super. You have a Facebook address? A sa bugaš i kaj smažim, sa bugaš i da to će ja dajma. Ja. A to će ovoš. Sam pastor. U redu. Compriamo una pure da quella signora, gliel'ho promesso, dai. Andiamo là. Oh, A brandy, a? Brandy, konjak. Konjak, brandy. Brandy or konjak? Okay. How much? 3 euro. Kraj Leče, podoči turistični center. Pihaka stoj, mater. Ni mrez. Kašna je voda od špik? Lepo topla, od začetka topla mi. Super, tukaj bo zdaj malica iz babičine skrinje.
vetra e il tulip. Ovvio, no. Preveč za snemat linter, ima že druge aktivnosti, ki jih je brez veze zamuditi. Pomembnejše. Pomembnejše aktivnosti. To so linterji, eni menj koražni, eni menj koražni in drugi bolj. Bočar je ohranil čas linternov in se je podal v albanske vode. Sumoborc. Nabavil bo nov modrc. Za mamografijo, da se morajo prijaviti. Na mamografijo je že prijavljen. Je prijavljen? Ja, ja. Na vrhenki. Konc bo tudi preizkusil morske sposobnosti. Zdaj le gre. Že tečem. V vodi, evo. Bravo, bravo. Špik in Betajnovci. S Polžarjem sva si umislila lep sprehod po današnjem kopanju na Draču iz lepega zelenega okolja, mimo modernih stavb, ki si ne silijo v nebo, sva lepo se skoraj da počasi vrnila v dobri stari srednji vek, kjer se v sožitju dogajajo in lepi minareti in pa tudi pravoslavne in krščanske cerkvice. Uživamo lepo, pogledajte Bečarja, ni v Rošcah, ampak je med Rošcem. Polžarja, lejte ga med Rošcem lepo, kot je prav lepo uživava in v lepem sončnem delu, ki se danes še nadaljuje. Ravno kar me je Polžar opozoril, da je čebelica prišla in poglejte jo čebelico. Lejte jo, lejte kako je lepo. Ali je to kraljska sivka, Polžar? Je kraljska sivka, čista. No, sploh ni italijanka. Čisto krvna kraljska sivka, kljub temu Italija blizu ni italijanka. Vsa časti in naj še pridno nosi med tukaj pridnemu albanskemu narodu. Lep sončni zahod. Še narekuje, da tudi takole v sončnem zahodu lepo poslikamo Polžarja z lepim minaretom v zadju in pa mušajo seveda. No in zdaj bova počasi lepo šibala, lepo malo kroh, evo ga Polžar lepo napreduje, lepo opazuje tole lepo tvorbico. Poglejte, kako je luštna v sončnem zahodu. No, pa upam, da bova se mi malo približala in pa ujela še kakšne lepe trenutke. No, zdaj ne malo naprej bomo še videli, kaj se bom pokazali med drevesi. No, poglejte. In v zadju, čist brez problema, lepo predstavnica druge vere v lepem sožitju. No, zdaj, ko grem čez cesto, upam, da me na novem povozu, ker lih tako nikud vse posode bi ustavila, ampak sem nevo srečno prišel in že sledim Polžarju. Lepo, da vidimo, kaj pa zdaj le on upazuje. A, zdaj pa že dost lepši pogled bo, lejte. Zdaj le je pa takole, lejte, počasi, super, na cerku lepo in brez problema minaret. No, ko se spomnim na minaret, vedno pomislim na mojezina v Kabulu, ko so Kabul zasedli Rusi, je zjutraj pri prvi svoji molitvi iz minareta začel svoje petje. Oooo!
in ko je pogledal navzdol, nadaljeval kalinka, kalinka, kalinka moja. No, tukaj se kaj takega ni dogajalo, ampak je pa res, res impozanta zadevica je tole. Evo, še cerkev lepo, res enkratno. Lintverni se čudijo najstarejši oljki na svetu. Stara maslina na Mirovici predstavlja jedno od najstarijih stabala masline v svijetu in smatra se najstarijim stablom v Evropi. Njena starost procenjuje se na preko 2000 godina. Zbog svojih prirodnih, morfoloških, ambientalnih, estetskih, historijskih vrijednosti, ovaj izuzetni spomenik prirode proglašen je za prirodno dobro. Istavljen je pod zaštitu države 1957. godine. Ova plemenita i dugovječna drvenasta zimzelena biljka pripada domaćoj sorti žutica koji pripada i većina stabala na Crnogorskom primorju. Njeno široko, krivo, čvornato i vrlo razgranato stablo obima preko 10 metara sa neobičnim karakterističnim izbočinama, velikim krošnjom sa blagotvornim plodovima, jajolike koštunice i sitnim srebrnastim sivozrenim lišćem predstavlja jedinstveni vizualni reper i svojevrstvenu turističku atrakciju Bara. Hvala, Špik. To so granatna jabolka, ki že skoraj zorijo in bo krasen sok. Evo, hitro. Ajde, informacije, ajde, dajmo. Zdaj nekaj, ker tukaj je priložnost, ker se bomo spet raztrkali po ulici, pa tudi verjetno so ljudje gor, pa ne bomo nič mogli reči. V glavnem, nahajamo se v starem baru. Trdnjava, ki je pač dominirala za časa turške oblasti tukaj, in pa seveda stari del mesta, tako je pod Trdnjavo, ki bomo se ogledali malo kasneje. Nič ni posebnega, je ena ulica s trgovincami in se lokalčki. Bar je sicer center oljarstva, oljčnega olja. V Črni gori, vidite, da so vsi hribi, kamarkoli vam seže pogled, so polni oljk. Danes ima bar otprilike 17.000 prebivalcev in je občina. Je tudi center katoliške cerkve v Črni gori. Tukaj je škof katoliški dom in pač kontrolira severno Albanijo in pa Črno goro. Drugač pa bar je seveda nastal že v antičnih časih in tako naprej. Ime izhaja iz antivari, antibar, ker bari v Italiji je na uni strani, točno nasprot njega je bar. In je bar bari, ne, in iz tega ven izhaja ime. Tudi danes je ta mesta zelo povezana, trajekt Črnogorski direktno zdržuje vsako noč, vozi kje, pa naslednjo noč nazaj in tako naprej v Barbari. Novi del mesta je predvsem pristanišče, ki se je predvsem razvilo za časa ranke Jugoslavije, ko je seveda Srbija iskala, predvsem pod pritiskom Srbije, ko je iskala neko svoje pristanišče, ki ga ni imela in takrat se je potem zgradila proga Barbari, Beograd Bar, in zgradila se je tudi, začela se graditi pristanišče Bar. Pristanišče bar stagnira, na žalost, se ne razvija, večji opcij, tukaj se Rusi pojavljajo spet in tako naprej, kdo bo kaj, ampak je precej luka, ki je zaostala, ker pač enostavno nima več zaledja, ker so Srbi precej zmanjšali svoje, dinše zastava, recimo vozi avtomobile, drugo pa skoraj usahano tega česa. V baru je tudi seveda bila skoncentrirana vsa mornarica, ko se je enkrat stara Jugoslavija razpadla. Zdaj boste videli, ko bomo šli od tukaj, bomo šli počasi v mesto, na obalo. Zdaj je strani boste videli potem to staro mornarico prevezano, kakor je vi počasi. Bomo videli, tamo se bomo naredili tako, da boste lahko malo boljši videli, ampak v glavnem nimamo namena se ustaviti. Šli bomo potem mimo največje cerkve, verjetno v Črni gori pravoslavne, boste videli z desne strani, še ni dokončana, ampak se gradi. Tudi mimo katoliške cerkve bomo šli, taj ta prva na vhodu v mesto, ko bomo šli dol, tudi največja v Črni gori. No in potem iz bara bomo nadaljevali pot do Petrovca, kar je približno 30 minut vožnje, tam parkiramo, tam gremo na obalo, ki je samo 100 metrov od parkirišča in je riva, se pravi sprehajališče. In tam potem se lahko usedemo na pir in tako naprej, po vratku boste videli, je tudi velika trgovina samopostrežna, tam lahko kupimo kar kol nam manjka, jaz dam pa za vino, ker sem že včeraj rekel, da bom dal, to bom jaz poskrbel, za pijačo.
Kar je rekel, je rekel. Tako. Ja, mošeja, ta mošeja je relativno nova. Prej je bila ena majhna, to in so čisto novo zgradili veliko mošejo. Praktično, če gledate etično sestavo bara, je približno 45% Črnogorcev, približno 25% Srbov in potem so še muslimani oziroma Albanci, najmanjša skupnost tukaj. Pogorje zadaj za barom je Rumija. In ko je Črna Gora proglasila samostojnost leta 2006, takrat seveda Srbija ni bila navdušena nad tem in ena od provokativnih potez, ki se je zgodila tukaj. Vojaški helikopter je prepeljal iz aluminija narejeno kapelco pravoslavne srpske cerkve in jo postavil na vrh Rumije. In potem seveda v Gorčini so Črnogorci hoteli to prav zaminirati, pa unno, pa tretje, na koncu se strasti stišale. In še dan danes, kada je sonce, zdaj se ne vidi, ker je vse v oblakih, lepo sveti, ker je aluminij pa odbija sonce in kako prijete recimo bar, po obali, ne, se vidi ta kapelce, ne, seveda, malo kontriranja Črnogorce. A to je gor, ta, ne, vrh? Ja, se ne vidi, to je gor, nad barom je. Ja. Ne znam ti niti reči, da tukaj točno kater je. Ja, ja. Je še ena stvar. Tele nad barom, tele zelo blizu gor, v tem pobočju se nahaja vas Tuđemile. Tuđemile so pomembne zato za Črnogoro, ker je bila tukaj ena velika bitka leta 1084, ko so Vasojeviči, se mi zdi, so bili pleme, črnogorsko pleme, premagali bizantinsko vojsko. Bizanc pa je takrat seveda kontroliral kompletno zemlje. S to zmago je iz Duklje ratala Zeta, in oni smatrajo Črnogorce, da je to njihova prva država, se pravi leta 1080, ne. Sin od tega Vasojeviča, ki je zvojeval zmago, je bil Mihajlo, je postal kralj Mihajlo I in kraljevina Maziljen je dobil od papeža Grgorja VII. Iz Rima. In je to prva kraljevina Črnogorcev, čeprav takrat seveda še niso bili Črnogorci. Naziv Črna Gora se je pojavil še tam okrog leta 1400, ko so bili Baltiči in pa Crnojeviči. Takrat se je potem začela Zeta, se je preimenovala v Črnogoro. In vsako leto tukaj, oktobra meseca, je proslava. Črnogorska vojska tudi praznuje 6. oktober, dan te bitke, kot dan njihove vojske. Se pravi, že tisoč let praznujejo, čeprav imajo državo samo. Tako, ne? To je malo tako, še ena taka informacija za hec. No, zdaj vas predlagam, zdaj ne vem, če bo vse ti odredil, kaj veliko zavidit ni. Ampak po izkušnjah... Prvič vidim takale. To je neki muzej na prostem, v baru. Se vse eno, vse to muzej. Petrovac na moru, plaža enkratna, Punce tudi, Kiril je tukaj na broju, Fronc, ja to bo pa podvojeno pol. Petrovac na moru, super plaža, restauracija. Tam je bilo zaplačet, da je zastojn. In tukaj na to stran bo spet zaplačet. Tam, kjer so stoli, je zaplačet. Ja, takrat odločila, da bo tukaj naredila ekskluzivno hotele in tako naprej za potrebe, razne potrebe državnega protokola. In so vse te reveže, ribiče preselili na obalo, oziroma selili, zaprli otok, naredili hotelski kompleks. In seveda to je bilo pod, danes se smatra, ni nikoli bilo javno povedano, pod udbo oziroma pod državno varnostjo, oni so to kontrolirali in tukaj so prehajali Elizabeth Taylor, Richard Barton,
razni drugi prijatelji, Tita i tako naprej. Se pravi, to je najdražji hotelski kompleks na Jadranski obali. Noć košta od 380 do 3600 euro na noč. To je cena, odvisno gde, kje, v katerem apartmanu ste. Samo 150 gostov lahko spremi. Martin, prestoji. Če pogledate, vidite, da je precej velik kompleks, ampak samo 150 ljudi lahko je spremi gor. Je zaprtega tipa, lahko se gre samo do vrat, tam tistih železnih, naprej vas ne bodo spustili, če nimate ali zakazane večerje, ali ste gost, ali pa vas ne bo povabil. Domačini so proti temu zaprtemu tipu in vsako leto so protesti zaradi tega in potem te mladci tukaj plavajo okolo toka, se postnejo, gor so 3-4 bazeni, gor je, mislim, luksus, ne? Se postnejo gor in potem demonstrativno se kopajo v bazenih, ki so tam, potem pridejo varnostniki, jih zmečejo ven in to je pač tako stalna stvar, ki se dogaja vsako leto. Je zelo lepo urejeno. Recimo v tem apartmaju za 3600 evrov, ki ima svoj privatni bazen in tako naprej so pipe iz čistega zlata. A res? To samo kot tako zanimivost, ne? Da veste, da je to res šlo v nenormalno. Ne. Pred dva meseca nazaj se je gospod Djokovic, teniser iz Srbije, tukaj poročil, zakupuje cel otok in naredil svadbo. Ko vam, vidite, gledajte drevesa, park in tako naprej. In še dan danes je to zaščiteno območje. Potem, ko se bomo peljali z avti, bomo šli skozi park, vse do Miločera in boste videli, kakšne so vrata, ne, boste videli ta kompleks v celoti. To je bila kraljeva plaža, tam zadaj je še manjša, še bolj intimna kraljičina plaža. Ne. In to je bilo v staro Jugoslavije za kralja in njegovo, ne, glavno letno, ki veliki kamar se prihajali na morje. Ma hodi, hodi, a umstoj ti ob strani. Preveč raz sem te imel, da bi rekel, ostani, ma bi vzaj okazal. Prah se narduje že, coj so zvezde res krasne. Moj ti bol, pa jih jeben čekira, ugasne, ko z nebarjo umre. An malč majn luči je ostalo za tabo. Mancoj pije se mi, coj je sina bira, voda mi v svetlo zemi. Ma hodi, hodi, si že nedeške družga, svet se nebo podrol, od jeben ženju bužda, no peden še umrol. Ma hodi, hodi, a umstojimo sami. Preveč krat sem te imel, da bi rekel, ostani, mada bi vzaj okazal. Preveč krat sem te imel, da bi rekel, ostani, vzaj okazal. Svako jutro parangale pizu, vyžitajú i vršu, i mrižu. A kalebi čekajú, da im ima čadajú. Kudy pare oni virujú. A galebi čekajú, da inima čadajú. Uribare oni virujú. Svičkar, švaljar in naša prijetna dama.
Svajač veliki. Tu ćemo još doći. Sa me poljubi ta večer, da zastavu tvoj deli. Čeo Bog bez tebe, čeo Bog sebe iskal. Bil sem nar, bil sem nar, in verjel sem na svet takrat. Samem poljubi drzovo, ker mi je res izkudo. Samem poljubi Sluneče, deš pada. Večer je bila čudovita. Zato se dodatku dobro pije. Evo je naša gazdarica. Super, super. A ko so te ljudi tu? A to su moji gosti. Gosti su to? Da, mladi planinari. Mladi planinari? Da, da. Odakle su oni? Iz Evropske unije. Nije dovoljno više reći Slovenci. Da nije bio arhitekt, ta graditelj, instruktor prepričan, da bo most zdržal in si je celo pobegnil. In pravi, stoletja ga ni mogel nobeno nič. Bosanska vojna leta 1993, so pa muslimani želeli, mislim, so Hrvati želeli uničiti muslimanski ponos. In so jih zjepa, najprej so ga delali, pravi, gremo se malo čukrijo, oziroma, kriva čukrijo. Je čisto tako. Mostar, 5. septembra, danes je lepo vreme, zdaj je bil dež, Lintverni, na 6-dnevnem pohodu. Pa 12 številka, to ne, zdaj mi pa najdi. Mostar, 5. septembra, danes je lepo vreme, zdaj je bil dež, Lintverni, na 6-dnevnem pohodu. Pa 12 številka, to ne, zdaj mi pa najdi. Ani so šli gor na vrh? Oni so šli gor na kipu.